7 dni za dušo in telo na Ižu je že mnogim spremenilo življenje. Neverjetna energija, najmočnejša linija, najmočnejša energetska točka Jadrana je ravno to, kar najdemo na Ižu. Voda je čista, zrak je čist in v zraku je sproščenost. Kaj vse vas čaka na tem prečudovitem otoku? Obilni zajtrki, kosila in večerje, meditacija, joga in izvajanje tehnik tai chi, qigong. Vsa predavanja in delavnice so med seboj povezane, torej se stopnjujejo, saj skupaj sestavljajo pomemben proces, skozi katerega vas peljemo v 7 dneh. Namen tega procesa je, da se osvobodite na vseh nivojih in začnete živeti svoje življenje, pa seveda, da se imate fajn. Zares pester program 7 dni, v katerih si boste sprostili vašo dušo in telo. Letos od 6. do 13. julija in če ste že bili z nami na potepu, potem veste, kaj vse vas čaka. Tisti pa, ki boste z nami odšli prvič, pa poskusite. Tole je nekaj, kar vas bo res napolnilo za celo leto. Število mest je omejenih, zato poskrbite, da boste z nami. Tradicionalno vsak juni že leta odhajamo na najmočnejšo točko Jadrana, na otok Iž. Če ste z nami že bili ali pa ste si vsako leto rekli, no se drugo leto pa res, ja, to je zdaj to. Počitnice za dušo, iz katerih boste dejansko prišli spočiti, sveži, napolnjeni z energijo, ne pa še bolj utrujeni pa izčrpani. Cel teden delavnice, druženja, tehnike, metode za osebnostno rast, pa veliko smeha in dobre volje. To so počitnice, na katere te pokliče duša in če te duša kliče, potem pokliče 02 6200 230 oziroma če pogledaš program na www.klepetobkavi.si. Mi poskrbimo za vse, za prevoz, hrano, delavnice. Vi se samo odločite in se nam pridružite na počitnicah za dušo. Otoku znanemo kot najmočnejši energijski točki Jadrana. Na Ižu!